jaz sem Tonja, to je moja pilarna. V bistvu zave je to tako najboljša služba na svetu, ker jaz, kad zjutraj pridem, spijem s svojimi gosti kavico, včasih pojemo še kakšen zajtrk, se mi zdi, da imamo čudovito lokacijo, opazijo in turisti in lokalni prebivalci. Imamo trg, kjer se lahko dogaja veliko stvari. V pilarni imamo tri prostore, glaven je seveda šank, zato ker tam je zmeraj najbolj veselo. Naslednja soba je soba za druženje, potem pa imamo še eno sobo, kjer je pa tako mogoče malo bolj intimna soba. Bar pilarna se nahaja na Cankarjevem trgu 2 ob cerkvi svetega Jakoba. Če želite spremljati, kaj se tukaj dogaja, lahko pogledate tudi na naš Facebook profil ali na Instagram. Če se pa hočete prav pogovarjati z mano, pa lahko pridete sem.